V novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine je ob 110. obletnici rojstva Marjana Kozine zapel partizanski pevski zbor. Na odru se je predstavil tudi otroški pevski zbor, ki se je Kozini poklonil z dvema pesmima. Mojčino, pri kateri je kot solistka nastopila Neja Martinčič, in Kekčevo, pri kateri je solo odpela Katarina Simončič.